Poet, kope je shodil v še majhen in šibek je bil, pa so ga pognali na cesto in so zalopuhnili duri za njim za zmerom. No, dan je bil lep. Toliko, da se je bilo vzdignilo izza holma, je že sijalo sonce jarko in veselo, kakor na veliko nedeljo. Fant je šel in je hodil, in mar mu je bilo cilja, kakor škrjancu, kadar izžvrguli iz tople brazde. Lahke so mu bile noge, ni čutil poda. Zakaj takrat je bila cesta široka in ravna, sončni travniki na obeh straneh, pisana polja, gozdoviti zeleni holmi, v jutru prepevajoči, ob jarku visoki jagnjedi, trepetajoči proti belemu nebu. Iza drevja se je zasvetila čase hiša z zelenimi okni in rdečo streho. Fant je šel mimo in je žvižgal in glej, ob oknu se je prikazal človek. Nasmehnil se je in prijetno mu je bilo pri srcu. Jutro je bilo. Iz jutra pa se je vzdignil velik svetel dan. Fant je začutil na licih toplejše žarke, pomislil je ter je pogledal proti nebu. In ko je videl, da je sonce že visoko, se je spomnil nenadoma, da je pred njim še dolga cesta, tako je pospešil korake. Ob tisti uri, ko je ugledal sonce in se domislil ceste, pa se je vznemirilo njegovo srce, do nebes je vzplapolala radost in bila je podobna bolesti. Ni bilo več široke ceste, ne jagnjedov, proti belemu nebu trepetajočih, ne travnikov in ne pisanega polja. Pot se je ožila in se vzpenjala v klanec, polagoma šele, da bi se ne utrudil prekmalu, da bi se ne prestrašil prezgodaj, vrnil bi se morda. Na vzhodu je sivelo nebo. Bilo je prvikrat in samo tedaj, da mu je prišlo na misel, čemu dalje, kam? Ali ne bi rajši nazaj, ko je dan že velik in se oblači na vzhodu? Tako je mislil in še ko je mislil, je stopal dalje z istimi koraki, ni je bilo misli, ki bi jih mogla ustaviti. Ves majhen je bil še in šibek, ali ker se je vzpenjal klanec zmero višje, mu je klonil hrbet kakor starcu. Hiteli so oblaki, od obzorja do obzorja se je širila, vzdigala silna siva gora in že so prišli do sonca, skoraj so ga že zakrili. Ni poznal cilja in vendar se mu je mudilo. Ozrl se je proti nebu in je stopal hitreje. Pot je bila strma, grapava in na debelo pokrita s čudnim rdečim prahom, kakor ga ni videl še nikoli. Zgodilo se je včasih, da se je iztegnila dolga robida ter ga oprasnila na lahno po roki, po licu. Samo včasih. Zgodaj je še bilo, prestrašil bi se morda prehudo. Bilo mu je neprijetno, toda ker se je oziral proti nebu, ni gledal na pot in kriv je bil sam, če se je prikazala kaplja krvi na roki, na licu. Neznana mu je bila dežela, pusta je bila in samotna in vsa njena samota je legala tiho na njegovo srce. Debele kaplje so padale v prah in rdeči prah je oživel. Oživela je pot in je tonila v senco. Zdelo se je po potniku, da hodijo pred njim nevidni ljudje. Poznali so se v prahu, v blatu sledovi korakov in ravnal se je natanko po njih. Tisti koraki pa so bili tako nerodni, da so mu rezale robide v obraz in da se je spotikal ob grapah in jarkih zasekanih v klanec. Nič več ni mislil kam in čemu. Pot je bila pred njim in pot je bila ukaz. Čutil se je samo, da je ugledal včasih sredi deževne samote, ob grapavem klancu, za nasutim kamenjem, za robidami, prijazno belo hišo, zelenimi okni in rdečo streho. Toplo je bilo pač tam in kadar je prišel mimo, se je odprlo okno, ozrl se je človek proti nebu, ozrl se je na klanec, na samotnega popotnika in se je nasmehnil. Misel je spreletela popotnika.
ali ni morda tam v daljavi, tam v daljni daljavi, korak od poti, vsa lepša pokrajina, ali niso tam zeleni travniki, kakor sem jih videl nekoč v sanjah, ali niso tam pisana polja, visoki jagnjedi, proti jasnemu nebu trepetajoči, ali ne sije tam sonce, tam v daljavi, korak od klanca, če bi preskočil, pogledal, no, mislil je in je šel dalje po svoji strmi poti. Nebo je bilo vse sivo, znočilo se je nenadoma, brez večerne zarje in brez Ave Marije. Natanko v tistem trenutku se je znočilo, ko je začutil popotnik, da je utrujen. Zakaj čas je bil? Ni bilo več prezgodaj, nič več ni bilo poti nazaj. Noge so mu bile težke in mrtve, hodil je ves ključen in je sopel težko, od jutra do noči. En sam kratek dan, pa mu je bil obraz suh in vel, obraz starca. Nerazločne, temne so že bile sanje. Umirale so, kakor je umiral dan. In je mislil, spominjal se je mukoma, ali ni sijalo sonce nekoč? Ali se niso razprostirali zeleni travniki naokoli? Ali ni bila cesta široka in gladka? Mislil je, pa se ni mogel domisliti natanko, zakaj večnost je bila vmes dan od jutra do noči. Zasvetila so se okna v poti, prijazna svetla okna so gledala iz noči, veseli glasovi, veselo življenje, večer pred praznikom. Popotnik je šel mimo in glasovi so utihnili. Tiho je zapela iz daljave sveta pesem, spogledali so se v izbi in smehljaj od Boga poslan je šinil prek obrazov. Globoko sključen je hodil popotnik, kakor da bi nosil križ zveličarja. In ker se mu je čelo skoraj dotikalo tal, je zapazil lahko, da se je bil spremenil rdeči prah v debelo plast goste, napol strjene krvi. Veliko jih je že pač hodilo tod, si je mislil popotnik. In misel na vse tiste, ki so pred njim nosili križ zveličarja, dotikali se s čelom tal, misel preširna in škodoželjna mu je bila v tolažbo. Tako je mislil v tistem trenutku, ko se je zgrudil na kolena ter vtisnil v blato svoj obraz. Bila je njegova poslednja preširna misel. Vstal je ter se opotekel dalje, pijan od bolesti. Dalje, popotnik. Onstran klanca, na obeh straneh pa so gledale iz noči vesela svetla okna. Glej, popotnik, en sam korak in odpro se ti duri, odpočiješ si v topli izbi. Popotnik preskoči jarek. Ni več pomislil, ni se ozrl. K tlom mu je tiščal križ, hrbet križ zveličarja. Čelo se je dotikalo tal, opotekal se je, padal. Vstajal je in se opotekal. Na obeh straneh so bile prijazne bele hiše in najbrž bi se mu bile povsod odprle duri, če bi potrkal ter poprosil. Zatorej mislim, da si je sam kriv svoje poti. Pogine pač naposled v jarku, zakaj na cesti umirati je prepovedano, iz ozirov na javni promet in na dostojnost. Dalje v noč, brez konca in brez cilja.